Center ponovne uporabe Trebnje zaenkrat obišče še premalo ljudi, da bi lahko preživeli sami. Da bi obisk povečali, pripravljajo različne delavnice, kot je bila na primer ustvarjalno poletje pod Kostanji. Ustvarjamo iz rabljenega materiala, iz tekstila, iz rabljenega tekstila, ki v celoti pač ni bil več uporaben. In iz njega bomo izdelali ene praktične predmete. Delavnica je bila namenjena tudi medgeneracijskemu povezovanju. Tako so starejši prenašali svoje znanje na mlajše generacije. Mi izdelam z desovico, ki ima pikasti trebušček, pa tako mele klunček, pa nosak, pa učke. Prek tovrstnih delavnic sicer želijo ljudi poučiti, kaj sploh pomeni ponovna uporaba. To je namreč skrb za okolje, je varčevanje z virov, je tudi redukcija odpadkov in preusmerjanje v bistvu virov, spreminjanje odpadkov v vire, ki si jih lahko ponovno uporabi. Centri ponovne uporabe sicer delujejo kot socialna podjetja. Pač centri ponovne uporabe so del socialnega podjetništva, torej želimo tudi naprej ponuditi te dobrine ponovne uporabe, torej jih prodati. To, kar zasluži, se obrača v širjenje infrastrukture. Sicer pa še ta teden v Trebanjskem centru v sodelovanju z Društvom prijateljev mladine Jurček poteka dobrodelna akcija, namenjena šolarjem. Vsa oprema, ki je zbrana ob petkih in je primerna za šolanje, se pravi, to so šolske potrebščine, oblačila, čevlji. Ta oprema bo namenjena tem otrokom, ki potrebujejo pomoč. Center v Trebnjem je za zdaj edini v mreži centrov uporabe na Dolenjskem, vzpostavljajo pa ga tudi v Novem mestu.